Lepo pozdravljeni na predstavitvi tujih jezikov in filmske dejavnosti na Srednji šoli Slovenska Bistrica. Z vami sta danes Nika in Iris, dijakinji drugega letnika gimnazije, Aljaš, dijak tretjega letnika gimnazije, ter profesorica Nataša Gumiler-Papotnik, profesorica angleščine. Moje ime pa je Maja Kodrić-Cernjaković in sem profesorica španskega jezika in tudi so-mentorica filmskega krožka. Veseli nas, da ste z nami. Na Srednji šoli Slovenska Bistrica je prvi tuji jezik angleščina. Drugi tuji jezik pa izberete sami. Lahko je to nemščina ali španščina. Če želite, pa se lahko učite tudi francoščino ali ruščino kot tretji tuji jezik. To seveda izberete, če želite. Portugalščina in španščina, tisti dijaki metalurgije in pa ekonomisti, ki gredo na prakso v tujino, na Portugalsko in Španijo, imajo tečaj portugalščine in španščine. Na željo dijakov pa smo se pred leti učili tudi kitajsko, japonsko, arabsko. Nika? Hola, mi dve z Iris, obe dve hodimo k španščini in vama jo zelo toplo priporočamo. Ta jezik govori več kot 500 milijonov ljudi po vsem svetu, nam pa pouk popestrijo z naravnimi govorci, pri španščini nas vedno obišče Edwin Munoz iz Kolumbije, drugače si pa pouk popestrimo tudi z kuharjem avtohtonih jedi iz Španije. Kot je že Nika povedala, sem tudi jaz pri španščini in bi vam jo res toplo priporočala, saj se španščine kot jezika zelo hitro naučiš in je precej zabavno pri pouku. Pri angleščini pa sodelujemo z naravno govorko iz Kanade in zdi se mi super, da naša šola ponuja tako možnost. Ja, Aljaš, tebe poučuje ta naravna govorka iz Kanade, ne? Imate pouk tudi nadaljavo? Tudi pouk nadaljavo imamo, ja. Ogromno se učimo, kar se tiče kanadske kulture, kar se tiče praznikov, skratka v bistvu vse nam predstavi in je res odlično, da imamo tako možnost, da pač slišimo tisti na glas, da se mogoče tudi mi kaj novega naučimo in meni je res zelo super. Hvala. Nataša, izmenjave. Ja, so pri nas kar precej popularne, pa tudi kar pogoste, moram reči, no. V vseh teh letih je bilo kar nekaj projektov preko Erasmusa. Smo bili v marsikateri državi v Evropi, v Italiji, Franciji, Španiji, na Škotskem, Srbiji, Belgiji, skoraj po celi Evropi. No. In tudi v letošnjem letu smo v Erasmus projektu z državami iz Belgije, Poljske, Severne Makedonije, Turčije in Latvije. Potovali še nismo kaj dosti zaradi pač znane situacije, pa upamo, da bomo lahko septembra, ko boste že vi pri nas. Dansko-slovensko prijateljstvo, kot vidite, vsako leto septembra obiščemo lahko tudi svoje prijatelje na Danskem in pa špansko-slovensko prijateljstvo. V Španijo pa odpotuje vsako drugo leto največ dijakov. Hodimo v Lorko, v mesto na jugu Španije, kjer prijateljujemo s šolo Rosjine in že letos bi morali odpotovati tja in gostiti španske prijatelje pri svojih družinah, ampak Nika, ti si se veselila, ne? Ja, jaz sem tudi hotla iti na izmenjavo v Španijo, ampak pač je bila zaradi korone odpovedana. Upam, da nam bo uspelo iti naslednje leto. Drugače pa so naši metalurgi bili pred epidemijo na praksi na podjetjih na Portugalskem. Ekonomisti pa bi morali iti na prakso v Španijo. In sicer bi šli v Malgo ali pa na Karibske otoke, ampak je bila tudi njihova praksa že odpovedana. Nismo pa samo po Evropi potovali. Naši dijaki so šli tudi čez lužo, Nataša. Ja, v ZDA in sicer s pomočjo društva AFS, ki pač omogoča 6-mesečne ali 12-mesečne izmenjave v Ameriki.
In je bilo kar nekaj dijakov, ne sicer tako zelo veliko, ampak nekaj pa vendarle. Dijaki mislim, da v vseh teh primerih, ki so, moram reči, da res, ko so prišli nazaj, povedali marsikatero zgodbo in bi rekla, da to je res taka izkušnja, ki ostane s tabo za celo življenje. Tukaj so španski prijatelji pred našo šolo, taka bolj množična izmenjava. Tukaj smo mi v Španiji, ste videli prej te fotografije in pa v mestu Braga na Portugalskem, Metalurgi. Tekmovanja, mogoče Aljaš? Ja, pač kar se tiče tekmovanj tujih jezikih, dosegamo res odlične rezultate v bistvu, no. Znanju angleščine, nemščine, španščine. Imamo tekmovanje IATF, je lani smo dijaki v bistvu dosegli zlato priznanje s kratkim filmom v angleščini. Iris, letos si se ti pridružila ekipa? Ja, letos tudi jaz sodelujem pri tem tekmovanju, pa smo si zastavili kar visoke cilje, tako da upam, da jih bomo lahko dosegli. Boste posneli film, ko se vrnemo v šolo, ne? Ja. Nika? Naslednje leto? Ja, pač dijaki v tretjem letniku naše šole se lahko pa udeležijo prevajalskega tekmovanja. To je mednarodno tekmovanje, ko lahko iz angleščine ali španščine prevajajo v materni jezik. Pa tudi samo razmišljam, da se ga bom udeležila. V redu. Aljaš, boš ti še kaj povedal o projektih in natečajih? Pravkar je izšel tudi večjezični časopis Poliglot, ga lahko najdete na spletni strani naše šole v angleščini, nemščini in španščini, pišejo naši dijaki. No, ja, še kaj dodal? Ja, pač tukaj vidite ogromno projektov in natečajev, ki se jih nekako lotevamo na naši šoli. Zdaj izpostavil bi recimo nemško jezikovno diplomo, ki jo bom tudi v bistvu jaz opravljal letos. Pa pač, ja. Ja. Kaj pa, Iris, tebi je všeč, ko nas obiščejo tujci in lahko nekaj govorimo, ne? Pred leti so nas že obiskali iz različnih držav po svetu. Recimo plesavka flamenka iz Španije, pa radijski voditelj iz ZDA, pa pisatelj iz ZDA, prodajalec pohištva iz Jordanije in pa Kitajka, ki poučuje v Sloveniji. Zelo je zanimivo, da se lahko z njimi pač pogovarjamo v angleščini, pa kakih tujih jezikih, recimo španščini, pač da nam lahko kaj povejo. Ja, hvala. Zdaj pa filmska dejavnost. Zelo zanimiva je tudi filmska dejavnost na naši šoli, poleg gledališke in lutkovne ter pevskega zbora. Z dijaki snemamo kratke filme, ki si jih lahko ogledate na naši spletni strani. Kar veliko se jih je že nabralo v zadnjih 10-15 letih in filmski krožek se je v lanskem šolskem letu preoblikoval v izbirni predmet ITS umetnost, interdisciplinarni sklop umetnost in Anže, ki je bil včeraj z nami, je že režiser svojega prvega kratkega filma. Aljaš, ti pa boš letos zaigral v tem dijaškem filmu. Ja, res je. Pač kaj naj rečem, biti igralec je nekako moja želja že iz otroštva oziroma vse nekaj tu okolje glede tega. In bi pač res rad dobil to izkušnjo, ki bi mi bo nekako ziher pomagala v tem, da se pač izoblikujem kot pravi igralec, kot bi nekako mogel biti. Drugače pa si večkrat na odru. Ja, pač lahko rečem pogosto, zelo pogosto vodim prireditve. Recimo najbolj se mi je vtisnil spomin božično-novoletni koncert 2019, ko smo ga kot igralci skupaj pač spravili jaz, Nika pa Maruša in smo v bistvu naredili svojo vrstno predstavo, no, moram reči, pravo doživeto pravljico v resničnem življenju. Krasno. In tudi z ogromno publike.
v naši dvorani šolski. Ne? Tam si tudi želimo, da se spet pojaviš ti na odru in mi vsi ostali, da sodelujemo s tabo. Iris, ti si tudi pri ITS umetnost. Ja, jaz pa sem kot izbirni predmet izbrala ITS umetnost. Pač zdi se mi to en pač super predmet, za, da lahko dobiš odlične ocene iz tega, kar rad počneš. Pač delamo na vseh področjih umetnosti, od likovne, literature, do filmske umetnosti, ki je pač na njej največji poudarek sicer. Pa tudi fotografije smo snemali, učili smo se vse pač vloge pri filmu, pač katere so potrebne, od scenarista do igralca, vse. Veliko stvari so nam profesori razložili, kako poteka pri snemanju filma. Letos imamo, pač smo imeli namen tudi posneti svoj prvi film, katerega sem se sicer zelo veselila, zdaj pa bomo videli, kako bo situacijo, če se vrnemo v šolo. Ja, tu smo, vidite, vsako leto imamo premiero v Bistričkem kinu, tu je naša ekipa nagrajencev na odru. Vse te filme, ki jih posnamemo, jih tudi pokažemo na premieri. Udeležujejo se naši dijaki tekmovanj filmskih in festivalov, na katerih vedno dobivamo najvišja priznanja, zlata, srebrna, tudi bronastih smo veseli. In o ITS-u smo vam že povedali, še kakšna fotografija. Trenutno nastajajo scenariji za 4 kratke filme, Aljaž. Ja, v bistvu, kar se tiče naše skupine, smo že, v bistvu, zdaj pišemo scenarij, ga bomo kmalo nekako končali, potem se pa res tisto zaresno delo začnemo, ko bomo se v bistvu razporedili, pa začeli s nekak snemanjem, seveda, ko se snemamo šolo. Ja, druga ekipa že ima scenarij pripravljen in letos nastajata tudi 2 animirana filma. To smo mi na grafitarski delavnici, to je grafit, ki smo ga skupaj pri umetnosti ustvarili s slikarjema iz Mehike in Bolivije. Snemali smo tudi reklamo, veliko smo Iris fotografirali, naš motiv so ja. Maske, kot vidite na tej fotografiji. Bi še kdo kaj dodal? Vrjo je tudi pri ITS umetnosti recimo to, da se pač profesori posvečajo temu, kar ti rad počneš. Recimo, jaz osebno pišem poezijo, pa tudi pri tem dobivam neke točke za odlično ceno, pa pač sodelujem na različnih natečajih. Uh-huh. Iris, ravno zdaj, konec februarja, boš sodelovala na srečanju mladih pesnikov Uška. Si bila izbrana, ne? Ja. Ja. To je na, z naše strani na kratko vse. Upam, da smo odgovorili na vaše vprašanja in da se vidimo v naslednjem šolskem letu na Srednji šoli Slovenska Bistrica.